teme rekel, drage intelektualce, intelektualke, dragi intelektualci. To, kar bom govoril, je en lok skozi nekaj desetletij in morda je lažje to razumeti, če zelo na kratko neko svojo zgodbo pove, ker se pač umeščen se to, o čemer bom govoril. No, morda pa bi ta koncept prišel prav danes, ko so intelektualci tako ali tako uradno razvrščeni med javne uslužbence. Bromfield, ameriški dobitnik Pulitzerjeve nagrade, je avtor sintagme Jajčeglavci, ki do današnjih dni navdihuje zanikovalce kakršnekoli posebne družbene vloge inteligence. Po njegovem gre za ljudi z lažnimi pretenzijami, za profesorje ali njihove ljubimce, za zmedene površneže, ki nihajo med žensko sentimentalnostjo in ljudožersko agresivnostjo. Bromfield je po njih položil svojemu predsedniku Eisenhowerju na jezik znamenit rek, da k inteligenci spadajo tisti, ki porabijo preveč besed, da bi povedali, da znajo premalo. Po Bromfieldu je glavna značilnost pripadnikov inteligence, da oscilirajo in so dejavniki vznemirjeni. So nezanesljivi, nestanovitni, neodgovorni. So nosilci destruktivnosti, ker dvomijo, ker godrnjajo, ker nasprotujejo disciplini in ne priznavajo nobene taktičnosti in nobene lojalnosti. Kje so sploh razlogi za antiintelektualizem in odklonilni odnos do inteligence, ki se praviloma povezuje tudi z antiracionalizmom, z antisemitizmom, z antilevičarstvom in podobno? Tarča seveda že dolgo niso več umski delavci nasploh, sej se jasno angaže vajanje strategije na eni strani in strokovnjakov na drugi strani. Z slednjimi ni nobenih težav, ker se ne vtikajo v postavljanje ciljev, ampak se ukvarjajo zgolj z sredstvi za njihovo realizacijo. Strokovnjak je miselni stroj, ki zna obdelati silne podrobnosti, pri čemer ne postavlja nobenih nepotrebnih vprašanj, ampak neumorno ponuja množico odgovorov na vprašanja, ki prihajajo od pristojnih za vprašanje. Inteligenca pa je nekaj čisto drugega. Je popadljivo krdelo, ki si izmišlja vznemirljiva vprašanja, ruši vse tabuje, hoče neko resnico in zganja neusmiljeno kritiko vsega obstoječega. Za njih je razum način obstajanja, ne pa zaposlitvena kvalifikacija, in ne gre jim za to, da bi bili uspešni po kriterijih ekonomije, ampak težijo z neko moralno odgovornostjo. Za inteligenco ni bistveno, ali ima priložnost govoriti z službenih pozicij, ali se oglaša kot civilno-družbeni angažman. Bolj pomembna od organiziranosti je zavest o odgovornosti do razuma, do svobode, do človečnosti. Danes naše univerze ne nastopajo več z legitimacijo inteligence in celo do položaja strok so pretežno brezbrižni. Postavlja se vprašanje, ali je to stanje posledica razpada intelektualnih kriterijev v akademski skupnosti, ali pa je nesmiselno pričakovati, da se sedaj tako velikanska in tako heterogena struktura sploh še lahko oglaša kot sama sebi dosledna entiteta. Inteligenca je prvenstveno moralna inštanca časa in prostora. Moralne norme so brez pomena, če ni ljudi, ki bi se zanje zauzemali in prav to vlogo Luma pripisuje inteligenci. Kratko malo nekompetenci. Inteligenca je...